Moje ime je Ljudski vrt. Rodil sem se kot javni drevesni park, leta 1952 pa sem postal nogometna trdnjava, ki jo je težko osvojiti. Moj klub osvaja številne lovorike in se uspešno bori z velikani v Ligi prvakov. Moje srce je 105 metrov dolga in 68 metrov široka zelenica. Imam 12.700 pokritih sedežev, rezerviranih za naše strastne navijače. Ko se združimo, se bitje naših src sliši daleč. Skupaj smo v dobrem in v slabem. Sem Ljudski vrt, ker sem namenjen ljudem. Skupaj ustvarjamo legende.